Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno sem prejela zelo prijazno sporočilo mamice dveh dečkov po imenu Tjaž in Gal, ki ob večerih zelo rada prisluhnita pravljicam. Najlepša hvala, Tjaž in Gal. Tokrat pa bomo prisluhnili njuni izbrani pravljici, ki je nastala izpod peresa izvrstnega slovenskega pesnika po imenu Tone Pavček. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo prvim 3 poglavjem izjemne pesnitve v rimah z naslovom Juri Muri po Sloveniji. Čuri Muri, kljukec Juri, tisti afriški zaklad, šel je v novi avanturi z Bongom, ki mu je kot brat. Križem po slovenski kuri znamenitosti iskat. Na začetku potovanja, kot predigra za pohod, so ljubljanske meglovanja, vsakršne puščobe shod. Juri, Bongo, faci znani, sta v brezdelju dni in ur motala se po Ljubljani, brez zabav in avantur. Dolgo se ni nič zgodilo, dolgo vladal je dolg čas. Končno Juri zamrtvilo, pravi je odkril kompas. Greva po deželi naši, vzdolž povprek on tot in tot. Videl boš, kako pajdaši, lepo z lepim se povsod. In tako junaka 2 sta na lepo rajže šla, da slovenska domovina biserov, da tudi nima. In sta šla. Za voljo spominov na poprej živalski vrt, a pogled obeh fantinov je bil tožen, mrk in grd. Vsem živalim, brez izjeme, v kletkah mre življenja sten, pa so žalostne in neme, kot bi le lovčev plen. V celicah, ničesar krive, so odvisne od tujih rok. Razžive se, na pol žive, ob obiskih le otrok. Opice čepejo tožne, na drevesih brez banan, celo ptice mnogokrožne vzletajo v prostost saman. Brunde sitan stari medo, rad bi šel za medom v dal. Lev jetnik je ob besedo, brez kraljestva ni več kralj. Le žirafa dolgonoga steza do neba svoj vrat, vendar je kot si uboga, ne odpre v svobodo vrat. Se še spomniš, Bongo reče, kako v Afriki za vzor čas ljudem živalim teče? Pri nas igra, tu zapor. Se še spomniš, leopard se postavil na start, malo čakal in zatem planil lep in nor na plen? Pri nas zebre, antilope, vejo za rešilni tek. Tu brlogi, kletke, lope, smrt in revščina vse vprek. Veš, najraje bi se vrnil v Afriko, moj rodni kraj. Ah, postoj, prijatelj črni, da uzreš slovenski raj. Zapustila sta jetnike, v Tivolski zavila park. Lahen vetrič strepetlike jima zmeša kupček kart. Črne skrije, svetle streže. V tem zapoje kos poet in obema v srce seže s sporočilom: svet je lep. Potlej mala veverica jima je do kraja lica razvedrila. Z vrha krošnje vrže se na tla z višin, vsakemu izpolni mošnje, lešnik
podaril spomin. In potem je ta skakavka njuna zvesta spremljevalka. Srečo to ob svoji strani šla sta v mestni trušč in blišč. Jurij vodil po Ljubljani, Bonga je prek vseh križišč. Vodil mimo ga domovje znamenitih in palač, k pesniku na Tromostovje, kjer je svet najbolj domač. Tu pozdravita Prešerna z lepim stihom iz gazel, ter spočita in nemirna čakata naslednji del. Ste že slišali novico? Res še niste? Prava bomba. Našo afriško dvojico, kajpak Jurija in Bonga, je povzdignila Ljubljana v svoja častna someščana. Naj, prijatelji, na kratko vam povem to zgodbo sladko. Pri Prešernu, kot že veste, smo obstali. Kot je genij pel nekoč za krajnce zveste, zdaj s fantičema semeni. O popotnikov v puščavo, vrbi, Urški, Bogomili in o sili, ki te sili peti, ne glede na slavo. Med pomenkom iznenada blisk in grom, šok, krik strahu. Zgane firpcev se armada, dete padlo je z mostu. Skoči Bongo, Jurij skoči. Plavata skozi rečni tok k utopljencu, ki pomoči prosi zadnjim krikom rok. Jurij z roko ga poprime, Bongo z drugo podrži in trojica k bregu rine ob navdušenju ljudi. Ko prišli so iz vodovja, dolgo sredi Tromostovja, za rešitelja oba je odmevalo hura! Ne le meni, njima bo hvaležna neizmerno naša mila domovina, ona dva sta vsem za zgled. Od župana in županje vzela cmok sta in priznanje. Sam Prešeren je prešerno nasmejan končal obred, rekel: Ne le meni, njima bo hvaležna neizmerno naša mila domovina, ona dva sta vsem za zgled. A junaka pred poetom in predvsem vesoljnim svetom brž povesita pogled. Le poskočna veverica pevcu da poljubna lica. Od teh dni, od tega slavja, Jurij muri po Ljubljani s črnim Bongom se postavlja. Saj jo redno vsi meščani in celo vsak kip pozdravlja. Včeraj ima med potepom, ko čez Zmajski most šla, je en zmaj pomahal z repom, drugi objel je kar oba. Šel od branjevk in solat, vodnik z njima je nagrad. Gledat Triglav, karavanke, sok pit, grist napolitanke. Rekla sta: K najvišji gori jutri greva ob prvi zori. Na to reče veverica: Jaz bom vajina vodnica. Čuri muri, kljukec Jurij, z Bongom, ki mu je kot brat, šel je po slovenski kuri zanimivost iskat. A pred njima vse stezice rep ometa veverice. Dan, ko vrelo je poletje, ko na njem je rdel oprh, bil je čas za vnebovzetje, za pohod na slavni vrh. Triglav je, ki se ponaša s 3 glavami vrhov, naš ponos, ljubezen naša in simbol za rodni krov. Priti nanj ni kašelj mači, a še revo gor patrun, duh slovenski ojunači, da odloči se za vzpon. In tako sta Bongo, Jurij z lepim ciljem, brez težav v juliju, obrani uri, šla s pokljuke na Triglav. Vzela vodo sta za žejo, vzela pot pod noge v hrib, vzela hrabrost in idejo, da na vrhu je zapik. Končno, na Kilimandžaru sta oba bila nekoč. Tukaj ob podobnem žaru
vrh dosežeta gredoč. A sta lezla, pet na pet, sem, tja, počez. Veverica pa je vezla, niti korajže, ves na ves, da njun duh je kremeniti hrepenel samo navzgor in veleval jima priti do najvišje izmed gor. Z nje je orel zaokrožil, spustil k njima se z višin, je s pogumom oborožil za vzpon zadnji klin na klin. Tik pod vrhom gornik slavni, triglavski Aljaž, kar sam jima vrgal obetavni, je na smeh ponudil dlan. Potlej trije gorci vrli, dolgo so zgora, na lepoto stvarstva zrli, dol do sinjega morja. Končno, ko sta se vpisala v knjigo in dobila žig, veverica križa kraža z repom požgečka Aljaža. Rečejo si trije hvala in ukažejo umik. Dolgo pot čez prehodavce jima je močil siten dež, liv na travce in na glavce in na mozek v njih najbrž, da zabredli so v goščavo, izgubili pravo sled. Bongo pav je, ranil glavo, prišel bohinj, bel in bled. Stokal ni, nikogar gnjavil, bil je, kar je bil, junak. Da to čista je resnica, priča zvesta veverica. Drugi dan na prvi strani časopisu temu znani. 2 fantiča, 2 orliča, včeraj šla sta na Triglav, a nazaj grede z Doliča, eden je nesrečno pal. Krvavel je, a prijatelj se je rešil z njim k ljudem. Mi bi rekli, dober škratelj, prste je imel pri tem. Časopis kot časopis je ob resnici majhna laž. Jaz pa pravim, takšen vtis je, da jo rešil je Aljaž. Gornik slavni, duša blaga, ljubezniv in ljudomil, malim hribovcem pomaga in pripelje jih na cilj. On je svojega orliča reševat poslal fantiča in zdaj orel, kralj neba, z njima vdalje v dal vesla. Ja, zelo zanimiva predstavitev naše čudovite dežele, kaj ne? Poglejte, Jurija in Bonga. In tudi nadaljevanje pesnitve skupno kar 8 poglavji vas bo popeljalo skozi znamenitosti, ki sta jih odkrivala Juri Muri in Bongo. Tjaž in Gal, najlepša hvala za idejo o pesnitvi, ki na res čudovit in edinstven način predstavi našo deželo Slovenijo. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še zgodbam o navihanem junaku po imenu Peter Nos, ki vas bodo zagotovo nasmejale. In prav tako so zgodbe nastale izpod peresa slovenskega pisatelja. Prijeten pozdravček Tjašu in Galu, ter pa seveda ostalim, ki radi spremljate pravljice v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! Ja, zelo zanimivo. Ja, naša dežela je res polna raznolikosti. Super.